pozdravljeni, sploh vas nisem opazil. Danes sem se odločil, da bom naredil video v svoji sobi. Moj dragi bratec mi prinesel tole iz avta in zdaj odvijam vse te kljukce od polic. Kakor že so. Vidim, da bo ful dolg časa trajal, ker so ful dolgi vijaki. Ampak okej, kar se je novega zgodil od enega mesta nazaj, je samo to, da sem dobil nov jogi. V bistvu svojega posla moram še dobiti. Nisem jo znov razstavil v Moravčah, tako da bom pač spal še na tej. Pa zdaj hočem ostal to gabno pohištvo ven vršiti. Danes je babe na obisku in preživljava skupaj čas. A se imaš fajn, Fabian? Ja. Nisem mu rekel, da ji to reče. O, to je moja nočna marca. Ok, to bo verjetno edina bela stvar, ki jo bom obdržal tukaj noter. Eno vrečko rabim, imaš kakšno vrečko? A sem že omenil svoje brke? Pred včerajšnjem, ko so bili eni prijatelji pri nam, sem se šel pobrit. Pisal takrat, ko so že bili. Ne vem, zakaj sem se še lepo šel brit. Pobril sem se vse in pol sem se pogledal v ogledalo in sem bil tako. O, brki! No, če do zdaj ni nič deloval, bom mogoče dobil punco, če si bom brke pustil. Zato sem si jih pustil in zdaj bom gotov dobil punco. Fabian je začel pomagati. Fabian, ti gre? Ne. Ta bela scena mi je ful dolgočasna in ne vem, kaj ne zelo naredim. Tako da, če ima slučajno kdo kakšno dobro idejo, mi lahko pove dol v komentarjih. In mogoče jo bom upošteval. Ampak nič ne garantiram. O, kako imam stvari, btf. Ful je med slabo, ful veliko telefonov. Imaš ful veliko kablov sam za telefon. Meni je ful težko zdale življenje. O, s***. Kaj je bilo? Ne vem, nekaj počel. Kaj, 6 bijakov je. Rato. Kaj imaš roki? Dosko, tki da dosko. Fuj. Fabina sem poslal po sesavci in sem mu rekel, da ne imam vloga. Zato tega, ker sem videl, da ima tudi Rebeka svoje sestrce v videjih in ona ima ful več subscriberjev kot jaz. Tako da s tem bom zihar dobil več subscriberjev. Mami! Mami! Kje je sesavc? A ti jo veš, kje je sesavc? Hej, no. Sem. Sesavc je tukaj. Kje je vtičnica? Kaj je? Kam to ne seš? Vsem je, čim dlje stran. Malo težko diham. To je zaradi asme, zaradi vsega prhu. Pismo, koliko je temno poslal, ker je šel oblak čez sonce. Zdaj mi končno ratel sprazam ta kot in sem tudi posesal, kot da sem dvignil veliko prhu. Zdaj končno predstavim to mizo sem v ta kot. Bom imel tam ful veliko prostora in pol se ne bom počutil to kot tesnjeno. Če mame? A bi rada, da imam punco? Kaj? Jaz gledam ka babi, da bi še bila babi. Zdaj treba vse ono pospraviti, pa treba je posesati. Fabian, kaj boš ti naredil? Spar grem. Umiram. Ta je bila zadnja. To je bilo najboljše del v mojem življenju. Zakaj ne bi kdo gledal modela, ki dve uri pospravlja svojo sobo? Fabian? Kaj? Se ti všeč moje brki? Ne. Au. Sem rekel, da ne sto v sobo. Ful sem brez energije. A ko da jaz ne, pa živo še snimam. Wow, našel sem črno bandano. Eno sem zgubil, ampak očitno sem jo dve. Ti si jo pa zgubil. V šoli sem enkrat pozabil na mizi. Če kjer ledinc našel črno bandano, hočem nazaj, takoj. To je v bistvu to. Mislim, da me je ratal. To, kakor sem hotel, da nam rata. Še enakar da sprah v sobi, tako da imam... No ja, vsaj moralo bi biti odprto okno. Fabian, hvala. Zdaj vem, da sem na vsaj kukar toliko končal, še jedno moram vsaj poslati pojslo, če hočem spati danes. Zdaj bom zaključil tukaj video, ker bi red spal. O ne, učit se moram predstavito za nemščino. Kako vam gre kaj šola? Shoutout to Žiga Mohorič, sošolcu, ki sem rekel, da bom to rekel v videu. Če bom pisal, ne bom povedal, kjer predmet, kjer eni profesori gledajo moje videe. Pozitivno in pa sem pisal 3, kot ga pejte followat na Instagram, ker hoče mi še naprej dobre ocene, ki zdaj pišem še par testov in bi mi njegova pomoč kar prav prišla. Najlepša hvala za ogled, najlepša hvala za prenašanje mene, ker nisem bil nekaj ful entuzijastičen danes. In pa se vidimo v naslednjem videu. Upam. Da nisem bil preveč dolgočasen, da ne boste več gledali mojih videov. Hvala.
5 let sem mlajši. Jej!